več kot 350 prisotnih je bilo v vseh plesnih zvrsteh in tudi vseh starosti. Od najmlajših od plesnega vrtca in tja do naših plesalcev za družabni ples. Glede na podmladek, ki smo ga danes videli veliko na odru, bi sklepali, da se nam za prihodnost plesa v Sloveniji ni bati. Mi smo kar veseli, da jih toliko pleše. Jaz upam, da bo tako tudi v jeseni naprej, da bodo nadaljevali. Jaz mislim, da smo na lep način zaključili tudi plesno sezono. Seveda pa je največ mladih v teh modernih plesnih zvrsteh, kot je hip-hop in showdance. Včasih sem se zelo udejstval sam, bil aktiven na odru, zdaj sem ob odru, rad uživam v tem, rad prijem pogledati, danes sem slikal malo, vedno pa s presenetijo z nekimi novimi stvarmi, ki pa, tako kot sem rekel, že kot nek plesalec, jih rad pogledam, mislim pa, da tudi potem vsi starši in vsi ostali, ki imajo radi ples. Komentirate te nove zvrsti, ki se redno pojavljajo na sceni, nekoč smo poznali zgolj latinsko-ameriške standardne plese, danes je tukaj še več. Če ne bi teh zvrsti kot takšnih bilo, bi pravzaprav manj ljudi plesalo. Pri standardni latinsko-ameriški plesi je tako, da morata biti plesalec in plesalka in doskrat plesalcev manjka. Zato je tudi dobrodošlo, da plešemo take zvrsti, kjer so v lahko kot skupina, hip-hop, jazz in tako dalje, tako da seveda jaz spodbujam to. Kaj pa priljubljenost teh starih, tradicionalnih, standardnih plesi, latinsko-ameriških plesi? V zadnjih letih je malo manj plesalcev v tekmovalce v standardnih in latinsko-ameriških plesi, je pa velik porast pri družabnem plesu. To pomeni, da odrasli, ja, nad 30 let, pa še več se množično udeležuje naših plesnih vaj. Pri Slovencih je tako, da res zelo radi plešemo in pa tudi v športnih reprezentancah in naslovstvo tudi dosegamo dobre rezultate. Tako da tudi v plesu kot tak užitek in pa šport smo lahko zelo ponosni za Slovenci na same našo znanje in delovanje.